študentih marsikdaj krožijo razni stereotipi, kot naprimer, da se radi veselijo oziroma veseljačijo, da imajo na razpolago morda celo preveč časa in da premalo študirajo in še marsikaj bi lahko navedli. No? Takšni stereotipi gotovo ne veljajo vsem in vedno. En izmed tistih študentov, ki naj bi nekoliko več presedeli za knjigami, naj bi bili študentje pravne fakultete. Med sedenjem za knjigami pa najdejo tudi čas za pevske vaje. Z nami je namreč pevski zbor pravne fakultete z imenom Pegius. Pegius združuje pravnike različnih generacij in deluje že peto leto. Dodamo lahko še, da se letos prvič udeležujejo preglednega srečanja ljubljanskih pevskih zborov, zaradi česar jim želimo še posebej dober nastop. Pevski zbor pravne fakultete Pegius deluje pod vodstvom Ane Levan, danes pa se nam bodo predstavili z naslednjimi skladbami. Istrska ljudska v priredbi Alda Kumarja, Dajte, dajte, Mojmir Srben brez besed, od klavirju jih bo spremljala Špela Oberstar in za konec še George Gershwin, Somebody Loves Me. Thank you.
Lord.